Dobro dan, včeraj sem omenila, da bo naša gostja doktorica Suzana Landry-Pet, ampak preden jo spoznamo oziroma kaj več vprašamo o sami energijski medicini, pa si poglejmo, kaj nam sporoča oziroma kaj pravi, kakšen je njen moto. Zelo pomembno je zavedanje, da smo kot baterija, ki se venomer izčrpava, ampak obstaja možnost polnjenja. Torej obstaja možnost polnjenja. Dobar dan, gospa Landry-Pet, tudi danes. Dobar dan. Kakšno je to polnjenje, če nam pa primankuje energije? Kot bi mobitel se punil svoje baterije, čez kabel pa na električno centralu. Tudi naše življenjske baterije se vsak dan izčrpavajo. In sicer naše babice in dede, ki so živeli bolj naravno oziroma usklajeno s naravom. Takrat niti nije bilo elektrike, pa so delali, ko je bilo dneva, po noči so počivali, tudi čez zimu so bolj počivali, ker se v naravi nije imalo kaj delati. Tako da je takrat spontana obnova energije bila dovolj. Čez spanec, čez tisti usklajen naravni način življenja. Ampak žal, danes si to težko privoščimo, oziroma šele teden, dva na počitnicama in ko spet začnemo sa službom, nam je občutek, da so se baterije že izpraznile. Še preden začnemo, ja. Ja, tako da žal, ker je danes življenje zelo intenzivno in hitro in profiti, denar je nekakav najbolj pomemben kriterij za vse, smo preveč izčrpani in čez noč se telo ne uspe dovolj spet napuniti tista naša baterija. Sploh, če nimamo tiste osnovne energije življenjske iz zemlje, včeraj smo jo rekli, da se kliče Matrix in da je rdeča, takrat brez energije se naše telo preklopi na nekakvu zamensku energiju in sicer to je adrenalin, hormon stresa. Tako da živimo žal bolj na adrenalinu kot na tistoj resničnoj energiji, a adrenalin je hormon samo za nujno, skrajno preživetje, ki nas takrat aktivira 200%, da preživimo. Ampak, če dlje časa funkcioniramo na adrenalinu, to je kot da bi naša mašina nenehno bila na punom plinu, kot da bi avto bio u najvišoj prestavi. Žal, niti ena mašina, ni en motor ne zdrži nenehno najveći tisto obremenitev, pa spregorimo. Tako da, žal tudi zaradi tistog adrenalina se teško zvečer sprostimo, teško zaspimo i edina rešitev za današnje življenje da si dodatno naučimo malo energiju tisto napuniti, nadomestiti. In to vi učite na brezplačnih predavanjih, ki jih organizirate takole po Sloveniji. Dragi gledalci, zdaj se vam bo prikazal tudi zapis, lahko si pribeležite torej datume predavanj. V Ljubljani je to 12. in 15. november ob 18. uri, to je v bivši občini Vič, pri Kinu Vič in pa v Mariboru v hotelu Piramida, to pa je že 14. novembra, tudi ob 6. uri popovdne. No pa pribeležite si še številko naše gosti, nič 51, 258, nič 85, karkoli jo lahko vprašate, tudi še preden pridete na predavanja. Ampak ni potrebno se prijaviti, ne? Veliki so prostori, tako da res ne treba klica, da se bi prijavili. Brezplačno je, prost je vhod. Na predavanju bom ja bolj natančno in praktično predstavila energetsku medicinu, tisto življenjsko energijo, ki nam je danes zelo primankuje, ampak tudi bom čez sebe i predvajala, tako da se lahko začuti in na predavanju in po predavanju ljudi povejo, da jim je lažje, da jim je bolje že pri tisti malih doza. A tudi, če drugače gledalci ne občutijo energij kot takšnih, lahko, ko se naučijo črpati matriksi zemlje, začutijo? Žal, sve to mi imamo od rojstva, ampak nas nihče ne uči
kako uporabljati, kako se tiste naše energetske mišice tudi bildaju, ne samo fizične. Tako da bolje ali manj smo zakrneli. Ne spomnimo se, nismo već u stiku sa tistim svojim notarnim potencijalima i res rabimo malo časa na delavnici naučiti vaje, pa onda po sebe lijepo vadi da bi tudi tistu energiju začutili. Kod takvu, po navadi je to občutek toplote ili mravljinca, ampak bolj pomembno je da tudi če ne začutimo subjektivno da čez nas nekaj teče takoj, lahko dobimo dokazila o spremembi i izboljšanju. In na delavnici, kje učimo tiste vaje za prizemljitev, tudi imamo različne skupne vaje oziroma preizkušnje. Posebej je pogosto vprašanje zaščite, kaj ti nam drugi ljudje žal lahko vzamejo energijo. Je črpajo, pravimo, ne? Da smo čisti žeti po pogovoru. To je po zakonu iz fizike o povezanim posodama. Povezane posode? Ja. Če imamo u enoj puno, u drugoj slabo, a one su povezane, se tiste izenači, nivelira. Tako da itak se vsa energetska medicina bazira na fiziki. No, takrat začnemo tistu nekakvu svakdanju situaciju gdje nas nehče nešto išče, želi nas kontrolirati, pogojuje, iščrpava. In kakav je občutek, če nemamo dovolj tiste življenjske energije, potem napravimo vaje, se naučimo i spet istu zadevu ponovimo i ljudi su popolnoma šokirani kako je puno lažije i boljši občutek. Torej, to je podobno kod zračna blazina u autu. Ko nemamo energije, je pri sudaru zelo teško, ampak ko imamo zračnu blazinu, oziroma veće energije, nas tista spasi, amortizira. Sicer mi začutimo da je nekaj slaboga, ali nas to ne pobere. Tako da vsi to zmoremo, ne rabimo nikakve predpogoje, razen želje, da si pomagamo i da sami učinimo već za se i za bližnje. Dok ste govorili o teh občutkih, kako to čutimo, ta matriks, ne? Pa pogledamo si zdaj izjavo gospe, ki pa je bila na vašem predavanju, se mi prav direkt vprašala, kako se občuti ta energija, ki se je naučila. Pa pogledamo. Ni nujno, da začutiš, jaz v začetka nisem začutila, ampak kasneje tudi do tega pride. Pomembno je, da to zmore vsaka, ne sem imeti mora željo, da si želi pomagati, ne? Da ima to željo, kako si olajšati vsakodnevno življenje. A vidite, ona pravi, da na začetku ni čutila, ne? Da v bistvu tega pretoka, šele kasneje. Ne? Ampak... Tudi bi lahko to usporejali sa hranom. Ko mi jemo kosilo, mi zavesno hranu čutimo u ustima dok žvečimo, pa ju pogotnemo, tudi začutimo tisto. Ali dalje, ko gre dol, niz požiralnik, pa u želudac, u črevesja, mi već nismo zmožni začutiti tistu hranu, ampak telo ve, ima tisti autonomni živčani sistem. Tako da, čeprav mi ne moremo čutiti dok daje u želucu, kda je šla u črevesje, ne vemo kda je nas bu poklicalo na toalet da se ispraznimo, res deluje in vidimo da smo živi, da rastemo, da lahko čeprav ne čutimo tistu presnovu hrane, da to deluje. Enako je tudi s energijom. Nekatere dele mi možemo začutiti, nekatere ne, ampak naše telo natančno ve kako pa kaj s tim. Če ste vi kot zdravnica to spoznali, sami se prepričali, potem ne dvomima, ne, v bistvu. Ja sem tudi na začetku bila preveč orijentirana racionalno. Kot mlada zdravnica sicer sem imala astmu, iskala sem si pomoč. Žal, različite tehnike kot uradna medicina tudi mi nisu mogle pomagati da se bi pozdravila. In ko sam srećala energiju, bila sam zaprepaštena. Kaj pa je to, od kje?
sploh nisem hotela verjeti, da je to možno. In nekaj časa tudi je meni bilo subjektivno bolje in želela sem nadaljevati, ampak radi tistega močnega egota in razuma se mi je upiralo priznava, da nekaj nevidno lahko deluje. Ampak ker mi je bilo subjektivno boljše in tudi sem se relativno hitro prozdravila za astmo, sem konačno dovolila in sem šele takrat začela čez telo osjećati tisto energijo. Glede na to, da še zdaj delate kot toksikologinja, a vas kakšen kolega vpraša v Zagrebu, kako pa to deluje, imam ta pa ta primer, ki ga ne morem rešiti, ne vem, zdravstveni bi lahko vi pomagali ali... Ja, prav tako. Tudi. Ja, ko sem to išla studirati v Ameriku, v Evropu, tisti koledže za energetsko delo, res sem to samo zaradi sebe hotela, zaradi astme, različnih čustvenih težav in podobno. Ampak so me začeli spraševati. Okolica je videla, da se počutim bolje, da sem se spremenila, pa so bili zainteresirani, pa daj še meni pokaže, pa daj da ja probam. I malo po malo so mi tudi začeli pošiljati pacijente, katerima zdravila nisu dovolj dobro zalegla. Tako da res i u Hrvatskoj i u Sloveniji je že bilo medicinskog osoblja na mojim delavnicama. Ja, to je res individualna karakteristika svakog zdravnika. Če želi malo več spoznati, odpred se napredovati. Tako da je precej ugodan odziv, ker tista energetska medicina je integralna medicina, dokazljiva je, temelji se na zakonima fizike, v laboratorijama nase so je tudi raziskovali. Ker imamo radi dokazila, ne? Ja, tako da v tistim knjigama Barbara in Brennan so tiste reference tudi na slovenskom jeziku. In tako je vse bilo zapravo zelo naravno in takrat sem se začela zavedati, da praktično ja cele dneve delam terapije i onda sam najdla način, sicer da i dalje sudjelujem u toksikologiji, a da dio časa tudi posvećam i energetskoj medicini. Ampak s kakšnimi zdravstvenimi težavami pa pridejo dejansko ljudje k vam? Ja, pol ih pride bolanih, a pol res zdravih in uspešnih, ampak se zavedajo, da bi tisto trebalo vzdrževati. Slejko prej bo nekaj prišlo, ne? Ja. A što se tiče zdravlja, res od nekaterih subjektivnih občutkov, namreč, ko mi nemamo energije, nije takoj propad. Oziroma, ko neko na hitricu umre od infarkta, kapi, žal, ne gre u naravi nič hitro niti čez noć. Že dlje časa je bio disbalans, oziroma, brez energije ali blokade, ampak mi to nismo vedli spoznati, nismo občutili, oziroma če nam je telo pošiljalo signale, uradna medicina ne ve takve subtilne zadeve tumači. Tako da ljudi pridu ko imaju šele subjektivne težave, nespečnost, tistu pregorelost, iščrpanost, strahove, občutek, da im energija curi, da nisu dovolj tukaj i nemaju kje to povedati, res, da bi im neko razložio. Tako da energetska medicina ima razlagu na vse, sicer tudi deluje na nivoju uzroka, pa se i potem razlikuje od ostalih načina zdravljenja. Tako da pridejo in tudi s tistim bolj subjektivnim težavama, da res ne morejo svoje življenje popolno izkoristiti, bodi si v službi, bodi si s partnerjem in podobno. A tudi žal pridu i resne bolezni od tumora, seveda astme, reumatoidni bolesti, imunske različne bolesti, multipla skleroza. In bolje ali manj, svaka je naša težava. Telesna bolezen tudi kot i
težava v življenju, ne vem, finance, odnosi in podobno. Žal 60% ima vzrok glih samo v primanjkljaju tiste življenjske energije. Oziroma, kot bi imeli slabo krv. Brez dobre, zdrave krvi organi trpe. Tudi, ko mi nemamo tiste energije iz zemlje, tistog matriksa dovolj, enostavno smo pod optimalnim in trpimo. Ko ste omenili bolezenska stanja, pač potem, ko ste bili prvič ne, v oddaji, me je poklicala prijateljica Nataša in reče, da je imel njen mali ves čas po 6 bronhiolitisov letno. Iskala je vse živo ne, in je potem prišla tudi do vas. Torej, ampak tukaj je šlo konkretno za koliko 5 let starega otroka. Ne? Tako da se lahko starši tudi naučimo za otročke, pa kako pomagati. Ja, ker ni težava v otroku, nego v staršima. Ampak miselnost to dojeti ne, pa ni enostavno. Kako, če je pa ampak nekaj v zraku? Je logično. Otroci so povsem odvisni od staršev. In finance, in časovno, skrb, pozornost, ljubezen, pa tudi energetski. In če starši so izčrpani, spražnjeni, nemajo dovolj energije, tudi žal in otrok ne dobi dovolj, tako da se zapravo na otroku kot krajnjoj posledici opazuje težava v staršima. Ampak kako, če pa so virusi v zraku, če se nalezejo, ne vem, a veste, kaj govorim, ne? So v vrtcu, se naleze od prijatelja. Kaj ima potem tukaj starša, ne? In kako lahko pomaga? Ja, res, imam precej klijenata, kateri imajo mehne otroke in res so veseli, kaj ti, ko vsaj en član družine pride na delavnicu, nauči vaje, lahko pridobiva energijo, lahko to posreduje svojim bližnjima. To je tisti zakon o povezanim posodama. Tudi to pomeni, da je imunski sistem boljši. In res mi pravi en moj klient Tomaž, ja, da njegova mala punčka gre v vrtec in da so vsi bolani, ampak ona ni, ker on pridno tiste vaje izvaja. Ja, bilo bi super vsaj 10 minut na dan, lahko pa še več, odvisno od potrebe, od želje. In res, sicer če se in nalezemo, to traja bolj kratko, nije komplicirano, hitro gremo čez, ampak tudi se naš imunski sistem ojača, pa smo i precej bolj odporni. Ma to se moram jaz potem naučiti za moje ta male, da bo v vrtcu se nalezla, ampak zdaj vsaj vem in poskušam pač razumeti, kar je težko, priznam, ne, da rečeš, da je v nas problem, ne pa potem v virusih, ker če res samo nas zboli, ne vem, nekdo drug pa ne. Ja. In torej je potrebno se vprašati, kje so vzroki. Ja, žal nas naše društvo in civilizacija uči, da tražimo vzroke zunaj, da so nam krivi virusi oziroma politika oziroma šef v službi, da so nam, da nam je sve to krivo od zunaj, da imamo zaradi tega stres in da smo zaradi tega bolani. Ampak energetska medicina je vse to raziskovala, pa tudi so tukaj i znanja iz preteklih civilizacija o energiji, o življenju, katere tudi upošteva energetska medicina. Tako da žal vzrok, tisti najbolj pomemben, je uvijek u nama, znotraj nas. A tudi je to krasno, ker tudi mi lahko ukrepamo in lahko vplivamo in spremenimo. In to se lahko naučimo na brezplačnih predavanjih, dragi gledalke in gledalci. Zdaj se vam bo prikazala tudi grafika, lahko si pogledate datume. Ne? In boste vi povedali? No, rajče 12. 15. november ob 18. uri v bivši občini Vič, pri Kinu Vič, da ne boste šli proti Šiški, potem pa v Mariboru 14. november, tudi ob 6. popovdne v hotelu Piramida. Torej, tam je naša gostja dosegljiva objavila, pogledajte, vam je tudi telefonsko številko za vsa vprašanja, verjetno imate bolezenske težave, bi radi izvedeli, kako si lahko pomagate s tem. Nič 51, 258, nič 85 je torej. Kaj pa, če boste imeli preveč klicev?
Nikoli ni preveč. Nikoli ni. Namreč s pomočjo tiste življenjske energije se nam marsikaj v življenju izboljša. Imamo več moči, lažje ukrepamo, bolje se koncentriramo, hitreje se znajdemo, če je kaj nepričakovano. Tako da s pomočjo energije smo bolje efikasni. Ne samo, da en vlakec lahko upravljamo, ampak več njih paralelno. Potem se tako še naučimo biti bolj organizirani, ne? Ja, seveda. Kar je zelo pomembno. Seveda. Ampak dobimo pa s temi vajami, ki se jih pri vas naučimo, tudi to moč, da smo se pripravljeni disciplinirati. Tista disciplina je tudi ima vzrok v primanjkljaju energije. A tudi? Ja, ko mi nemamo dovolj energije, sicer imamo željo, ali nemamo bencina, da bi izvajali vaje. Tako da sploh marsikateri ljudi niso leni, ampak so brez energije. In na delavnicama mi pridobimo nove zaloge energije, tudi opazimo izboljševanje, spremembe in zelo lahko je potem res nadaljevati samodisciplinirano raditi vaje. Aha, vsako stvar, ki se bomo vprašali, poiščemo vzrok, zmeraj je nekje. Zmeraj je na prvo mesto vzrok vsaj 60% primanjkljaja energije. Če denimo imamo pokvarjen televizor in pride mojster in lahko ga popravi na sve načine, ampak če kabel nije v struji, če ne dobiva tisti pretok elektrike, on ne bo deloval. Oziroma podobno kot Rolls-Royce, može biti najboljši, najljepši, ampak brez benzina tudi stoji na sred ceste. Tako da je uvijek vzrok primanjkljaja energije, pa onda še dodatno seveda subtilne zadeve, blokade v pretoku, neustrezni misleni procesi, čustvena reagiranja in podobno. Vse to, kar tudi govorite, ste v bistvu izdali v tele knjižici, ki jo lahko gledalci tudi kupite. Ne? Dejansko ste v bistvu šli bolj tako poljudno, kajti za vse znanstvene raziskave, ki jih je pač raziskala NASA, pa obstajajo druge knjige, gospe Brennana, ne? Ja. Knjige Barbara N. Brennan, Moč zdravilnih rok in prebujajuča svetloba so sicer krasne za prebrati, imajo dokazila, reference od zadaj, ampak je malo bolj komplicirano, pa so mene klijenti prosili, če ja bolj enostavno, poljudno opišem tisto znanje, tako da je v prvom delu knjige opisane tiste pomembne informacije, lahko se svako pronajde vzroke težava, razlagu, a v drugom delu so odgovori na najbolj pogosta vprašanja. Ja, v knjigi je na poljuden način opisan človekov energetski sistem in njegovo delovanje s poudarkom. Predvsem tukaj na razumevanje energetskega potencijala in značilnosti. Pa dejmo si zdaj še pogledati izjavo dveh, ki sta bila pri vas v bistvu na predavanjih. Naučile sta se črpati torej matriks, o katerem govori doktorica Landri Pet. Pa pogledamo, kaj ste nam še povedala. Energetska medicina in energetska samopomoč je bistvo učenje za življenje. Tega nas nažalost druge v šolah ne učijo. Druge nas več ali manj učijo to tehnično znanje, da si mi lahko za neki poklic začimo, ampak nam dajo toliko tega znanja za življenje. Ja, pritegnilo me je, ker sem pač tukaj zvedela, da si lahko pomagam sama. In ta neodvisnost je bila zame zelo pomembna. In tukaj sem se naučila, kako sama sebi pomagati. In zdaj je zdravje v redu. Pogled, kakšnega sem imel, delovanje, kakšno sem imel, mogoče ni bilo najbolj primerno. In zdaj skozi to delo na sebi energetske medicine opažam, da je življenje lahko tudi čisto drugačno. Se pravi, dobiš večji vpogled v življenje, bolj globji vpogled, širši vpogled, kaj se dogaja. Torej pomaga dejansko ima zdaj na vseh področjih življenja, ne? Ne govoriti tukaj samo o bolezenskih stanjih, a ne? Seveda. Kot smo že omenili, pola ljudi pride, ker čute, da
življenje mi je dovolj kvalitetno, ali iščeju nekaj, ali rabi odgovore, tako da je zelo pomembno, da je energetska medicina res ena šola življenja. Vsa ta znanja so nekad naši starši bolj imeli, ampak se je s tistim tehnološkim razvojem smo se odtujili od narave, od sebe, od tistih pomembnih življenjskih vrednota. Tako da čez energetsko medicino lahko si spet svoje življenje optimiziramo. Kaj opažate? Kakšna je starostna populacija, ki jih začnejo zanimati to vrstne zadeve? Glede na to, ko ste omenili tehnologija, mladi, ne, ki bi v bistvu še kako potrebovali energijo, so za računalniki na telefonih, a ne? Verjetno ne razmišljajo, ali pač opažate kakšen drugačen trend, kar se tiče teh delavnic? No, seveda je spet to odvisno od posameznika, ampak res imam zelo mlade ljude, koji se zavedaju da bi rada napravili več za življenje. Tako da je to odvisno od posameznika, obstaja takozvana spiritualna inteligenca oziroma življenjska modrost. Danas seveda se u našoj družbi poudarja bolj tehnična inteligenca kod su tisti računalniki, ampak seveda iščeju ljudi res različne starosti, različnih poklica oziroma ne glede na to koliko smo stari, kakve šole imamo, vsak lahko pri sebi začuti če ima dovolje energije oziroma če mu kaj fali, če je izčrpan, utrujen, u strahu in podobno. Tako da se res danas sve mlajši ljudi zavedaju toga. Žao, sve mlajši ljudi imaju težave kar su brez energije. Namreč, ko starši su u službi cijele dneve, pa pridu doma, pa su iščrpani, utrujeni, otrok ne dobi dovolj energije. Tudi u vrtecu šoli je ena profesorica na njih 20-30. Tako da, žal, sve mlajši ljudi su brez energije. In pred 20 letima, ko sam se ja začela s ovim zadevama ukvarjati, su bolj bili zreli, stari i u težavama, zdaj je žalosno da še mlajši. Tako da res je ta pravi čas da se tisto znanje pridobi i svakoga lako usvoji. No, ampak pogledajte, omenili ste ena učiteljica na 30, potem pomeni, da bi lahko takšnim predavanjem že preventivno, ne samo z bolezenskim stanjem, prišli učitelji, vzgojitelji, kakšne vodje. Ne? Namreč imeli smo tudi goste, ki se ukvarjajo s tajčijem, ne? In potem bi lahko dejansko to poglobili in se prizemljili, kot pravite. Na mojem delavnicama res su zelo pogosti vzgojitelji, učitelji oziroma ljudi, ki se ukvarjajo s drugim ljudima, ker nam dodatno takvo delo izčrpava energiju, kot da sami smo negdje u svojoj kancelariji. Vani, zunaj, u svijetu se že poučuje in tudi ja sam sudjelovala u edukacijama medicinskog osoblja, tako da počasi prihaja tudi v naše kraje. To me tudi zanima, kako je v tujini, kako ste se izobraževali v Ameriki, pa še kje, kako izobražujete ostale, kakšna je ta praksa, ne? To je že imam zdaj toliko vprašanj, da tale minuta, ki jo imava do konca, je že zdavno je potekla, tako da bova jutri nadaljevali, pa se še bolj poglobiva, namreč spoznavamo energijsko medicino, morda je za nas nekaj novega, sploh če še zato niste slišali, sicer pa je že to stara modrost, staro znanje, ki so jo raziskovali tudi pri nas. Z doktorico Landri Pet nadaljuje vam torej pogovor tudi jutri. Pa lepo zdrav!
Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, prisrčno pozdravljeni tudi iz moje strani, torej sem Špela, ukvarjam se s karmično diagnostiko in seveda dobrodošli, da me pokličete, torej oddaja poteka v živo, dobite me na telefonski številki 090-6363. Torej tudi danes imam seveda ob sebi karte, tako da dobrodošli vsi, ki vas v tem trenutku morda malo žre ali pa vas je strah prihodnosti. Tukaj morda v prsih čutite neko tesnobo, neko žalost. Torej ta strah pred prihodnostjo, ko dejansko ne vemo, kaj se nam obeta, kam se lahko obrnemo. Sploh trenutno, če ste v neki krizi glede financ, tudi morda glede nekega počutja. Torej dovolite mi, da pogledam, kje se nahajate, zakaj se nahajate v tem obdobju, kjer ste in predvsem, kaj lahko storite vi sami, da se bodo seveda zadeve začele premikati v tisto smer, kamor želite iti. Dobrodošli seveda tudi vi, da me pokličete, ki želite od mene terapijo, torej delala bom karmično diagnostiko. Razreševali bomo procese, kjer imate morda težave v odnosu, v družini, starši, brati, sestrami in pa seveda, da vam sporočim tudi to neko lepo novico. Torej tudi zame, vsi, ki boste danes tekom oddaje želeli naročiti za pesnico Mukait, to seveda lahko storite že zdaj na telefonski številki 01-589-6636. In ravno med mojo oddajo jo seveda dobite po znižani ceni za 13,5 €. Tako da dejansko dobrodošli, torej vsi, ki začutite, za pesnica Mukait. Torej, delali bomo seveda tudi terapije, pomagala vam bom, da se boste lažje prizemljili in seveda, kar je najbolj pomembno, za pesnice oziroma Mukait za pesnice zaloga je omejena. Torej, samo med mojo oddajo v teh nekaj 25 minutah, ki jo jih imamo na razpolago, dobiste za pesnico znižano, torej za 13,5 €. Tako da, le če začutite, dovolite si, torej naročite, pokličite in seveda, zakaj je Mukait, torej pomaga prizemljevati. Kako pomembno je to, da dejansko imamo neko notranjo moč. Tudi kar se tiče našega srca, torej če gremo pogledati svojo srčno čakro, kako dejansko potem vpliva tudi na imunsko odpornost celotnega telesa. In ravno Mukait je torej tisti, ki vam bo seveda pri tem pomagal. Torej kristal, ki bo dal dovolj energijske podpore, da boste zmogli delati določene korake naprej. Seveda vsi, ki me boste poklicali, naredila bom terapijo, karmična diagnostika. Povedali mi boste neko težavo, ki jo imate v tem trenutku. Ali je to nek odnos, nek partnerski odnos, ali je to morda nekaj z vašimi otroci, z vašimi starši, ali pa se nekaj dogaja z vami na fizičnem počutju. Torej, da nekaj ni na telesu tako, kot bi moralo biti, vas je strah, torej pogledala bom, kaj se dogaja na duhovni ravni, na informacijski ravni, na čustveni ravni, poiskala vzrok, še vedno ste pa vi tisti, ki ste odgovorni za svoje življenje, ki ste odgovorni za razreševanje svojih težav in seveda dala vam bom dovolj energijske podpore tudi v Axis Mundi, torej v os sveta, kjer si navzgor povezan z absolutnim, preko telesa prizemljen in kar je najbolj pomembno, želim, da to znate tudi sami. Torej, da boste samostojni, da boste neodvisni in kar je najbolj pomembno, tudi zame je seveda to, da enostavno začutite, da si dovolite, da se odprete. Veste, ko tako hodimo po življenju, ko morda se znajdemo v neki črni luknji, sploh zdaj ta november, torej škorpijonov mesec, mesec preobrazbe, mesec transformacije, mesec morda tudi nekih zelo globokih izgub, ki se nam v življenju dogajajo, želim se dotakniti te vaše srčne rane, te vaše bolečine, tega vašega trpljenja, da to dejansko ozavestimo in da boste lahko ta del preteklosti končno enkrat pustili za seboj. Kajti takrat, ko ne zmoremo odpustiti, takrat, ko nas ta preteklost še vedno tako močno boli, kaj se dogaja? Torej, odstotek energije enostavno puščamo v preteklosti in nam jo začne zmanjkovati v tem trenutku tukaj in sedaj. In lep pozdrav komu? Pozdravljena, gospa Špela. Živjo. Jaz bi pa rada prosila, ma superski ste čudoviti. Hvala. Rada vas bi pa prosila, če mi pogledate, če imam še kaj ali za odpustiti ali kaj narest, ko me še mori, no? Mori, ok. Bova šle kar čez proces, dajte se me prosim dotakniti z lanjo, mislim, predstavljajte si, da vas jo začutim, pa kar greva dihat, naredite globoko dih in izdih in začnete vdihovati energijo svetlobe.
jo vodite vse do srca skozi celotno svoje telo. Vdih in izdih. Z vsakim vdihom in izdihom vaše telo postaje vse lažje in vse bolj pretočno. In zdaj počasi širite svojo zavest na prostor, kjer se nahajate, na kraj in na planet Zemlja. In zdaj se počasi vdigujete, postajate vse lažja. Samo začutite svoje telo tukaj in sedaj. Vdih in izdih. Preteklost, prihodnost nista pomembni. In zdaj se nahajate v soncu, brezmejnih neskončnih potencialov. In samo začutite življenje v vsaki celici svojega telesa. Evo. Tukaj čutim morda neko obsojanje je še v vas. To se pravi, da zelo veliko ste že naredila, ampak še manjka vam tukaj torej brezpogojno sprejemati vsako situacijo, v kateri se nahajate. To je tisto najbolj pomembno. In včasih od tega obsojanja se lahko zgodi, da pride tudi do nekega glavobola. Druga stvar, ki vam bi jo rada povedala, včasih se izredno ostrašite določenih energij. Torej, določenih zaznav. Tudi, ko greste, a veste, mogoče v ene druge vibracije, ali ka se ukvarjate sama sabo, ali ka meditirate, ali ka se točno to sprašujete, kar zdaj sprašujete mene. Torej, kaj moram spremeniti, da se bojo zadeve začele spreminjati. In takrat vas čutim, da pridete kot v nek krč, da pridete kot v nek strah. In lahko zdaj v miru oziroma v mislih ponavljate za mano. Torej, odpiram se, da za vse svoje energijske potencijale, ki sem jih prinesla v to življenje tukaj in sedaj. Osvobajam se potrebe, da bi kontrolirala proces in pa sama sabo. Globoko dih in izdih. Zdaj greva vašim pljučem, bova dala malo podpore. To se pravi, tukaj je ujeta žalost generacijsko, vaša mama. Na nek način, tudi kot deklica, ki ste se rodila, je bilo strah, a ne, kakšni bojo odzivi, če ne boste moški. In zdaj tukaj za vas je izredno pomembno, kaj lahko storite vi sama. Ok, kar greva še enkrat čez proces, naredite globoko vdih in izdih. In zdaj začutite svojo mamo. Začutite njeno toploto. Jaz vas klele držim pri vratu pa pri trebuhu. In zdaj samo začutite njeno srce, kako bije. Brezpogojno. In zdaj se samo povežete z njo. In ji lahko v mislih rečete, mami, hvala za življenje. Sprejemam te točno takšno, kot si. Nisem več ujeta v tvoje energije. In grem dalje. Ok, še enkrat naredite globoko dih in izdih. Zdaj se bova pa še prizemljile. Isto pal dol poženete korenino. Globoko, globoko zemljo, kjer začutite zemljo in lahko v mislih rečete, brezpogojno sprejemam sebe točno takšno, kot sem. Družino, v katero sem se rodila, svoje žensko telo, državo, v kateri sem. Globoko dih in izdih, zdaj bojo še Axis Mundi naredile, evo, iz sonca bojo potegnile žarek, iz zemlje, evo, globoko dih in izdih, kako se počutite? Super. Super. Pomembno je torej to, da se zavedate, prizemljevati se, brezpogojno sprejemati, to je tisto in pa kar je najbolj pomembno, še neka žalost, ki se tukaj torej začuti v vaših pljučih, to boste pa zdaj v kratkem uzavesla nekaj v roku 2 mesecev. Boste začutila nek vzgib in samo spustila. Nekaj se bo zgodil nad slabega v vašem življenju, ampak enostavno, začutila boste in se osvobodila. Tako da hvala lepa vam za lepo izkušnjo, ki ste mi jo dala. Želim vam en lep dan in pa srečno. Dragi moji, mi pa nadaljujemo. Seveda dobrodošli, da naročite izdelek, pa si poglejmo, kako lahko to storite. Vas mučijo bolečine v hrbtenici? Se pogosto slabo počutite in vam gre vse narobe? Se tudi vam pogosto dogaja, da nimate energije in ne veste, kako naprej? Kozmika ima rešitev za vas. Naravna vibracija kristalov ima neverjetne učinke. Omogočite si boljše življenje, z več energije in manj težav. Pokličite 01-589-6636 in si naročite svoj energijski izdelek še danes.
Takole, dobrodošli smo nazaj. Torej, današnja oddaja je izjemno kratka. Iz režije mi sporočajo, da imamo na voljo le 23 zapesnic. Torej, vsi, ki boste zapesnice naročili nekje v teh 18 minutah, ki jih imamo še do konca, jih boste dobili znižane. Torej, za 25% le po ceni 13,50 evra. Kar je najbolj pomembno? Zapesnica Mukaid. Lejte, vsi hrepenimo po nekem duševnem miru, po nekem notranjem miru, da imamo neko trdnost, da imamo neko stabilnost. Včasih, ko se dejansko izgubimo in iščemo to svojo pot, ne vemo, kam bi se obrnili, takrat je izjemno pomembno, da ohranimo nek notranji mir, ne da nas dejansko drugi potegnajo v njihov kaos. In ravno Mukaid je namenjen temu. Jaz vam ne obljubljam čez noč nekih čarobnih sprememb. Še vedno se zavedajte tega, da ste vi tisti, ki delate te spremembe v svojem življenju. Torej, v vas je moč. Mukaid je pa tisti, ki bo to moč lahko še pomnožil. Torej, a veste, treba imeti neko vero, treba je začutiti ta nek pogum, ki nam ga na vsake toliko v življenju enostavno začne primankovati. Morda zaradi nekih bolečih izgub, morda zaradi nekih težkih izkušenj, ki smo jih doživeli. In takrat se človek lahko preda nekemu obupu. In ko je v obupu, takrat se v telesu sproži strah. Torej, poznamo dve vrsti čustev. Strah in pa brezpogojna ljubezen. In takrat, ko sem jaz v strahu, takrat se mi zaprajo vsi kanali intuicije. Takrat dejansko začnem ravnati samo po nekem svojemu razumu. To se pravi, vklopijo se mi neki reflektori za golo preživetje. In treba je dejansko se zavedati, da nam bo vsaka situacija v življenju ne stres, ampak izziv. Ne glede na to, kje se trenutno nahajate in verjamem, da je marsikomu izmed vas izredno težko. Vem, ko me kličete, ko mi pravzaprav odprete srce in poveste, da ste dejansko utrujeni od nekega boja v življenju, da ste tok enega truda že vložili, ampak enostavno se včasih stvari ne spremenijo. In ravno to je najbolj pomembno, da se znamo prizemljiti. Kar pomeni prizemljiti se? Brezpogojno sprejemam sebe točno takšno, kot sem. Svojo vlogo ženske v družbi. Brezpogojno sprejemam družino, v katero sem se rodila, vključno z mojimi starši in pa brezpogojno tudi kraj, v katerem sem. In na ta način, ko to uspem prizemljiti, takrat dejansko začnem dobivati tudi neko moč, nek pogum. In bodite tudi vi eni izmed tistih, morda 23-ih srečnežev, če lahko temu tako rečem, ki boste Mukaid lahko danes torej dobili po tej zniženi ceni. Samo med mojo oddajo izjemno kratka je, tako dovolite si, če začutite, naročite pa seveda zapesnico na telefonski številki 01 589 6636. Torej, to je tista številka, javijo se vam operaterji, zapisnico naročite, prejmete jo lepo po pošti. Morda v tem trenutku, ko toliko govorimo o tej zapesnici, če vam določena oseba pade na pamet, lejte, to je nek znak, da morda ravno ta oseba potrebuje zapesnico, da jo lahko komu podarite. Prihaja mesec december, prihaja spet ta čas, ko je izjemno lep, ampak hkrati tudi ko stresen, tesnoben za marsikoga. In dajte biti izverni, dajte biti unikatni, dajte biti drugačni. In če začutite, dajte podariti iz svojega srca brezpogojno. A veste, ko človeku resnično daš nekaj, kar čutiš, kar verjameš, da mu bo lahko pravzaprav dal dovolj neke moči, da bo ta oseba začela spreminjati sebe, začela spreminjati svojo pot v življenju. In ko tako brezpogojno nekaj podariš, verjemite mi, to je tako čarobna energija, tako blagostanje in seveda, kar daš, tudi dobiš. In vesolje bo definitivno poskrbelo za neko vzajemnost, da boste dobili vse to, kar boste dali. Želim si dejansko, da če začutite v tem trenutku, torej notranji mir, mir v duši, ko gre zvečer spat, popolnoma spokojen. Nisi v nekih notranjih konfliktih, nisi v nekih notranjih dvobojih, ampak samo začutiš mir. Ker veš, da si naredila vse, kar si v danem trenutku, v dani situaciji lahko. In pravzaprav, ko se prepustiš neke spontanosti in pa toku življenja. In lepo zdrav komu? Tukaj je Špela, kdo je z mano? Ksenija Ferenc, tu iz KCS 70 Rače. Ok, povejte, gospa Ksenija, kaj bova naredile? Kaj vas zanima? Jaz ne vem, kaj bomo naredili. Jaz rabim nekakav od vas
neku stvar koju me tišći, da mi odgovorite. Ne moram s vama kontaktirati, imam telemah, nemam vaše kreditnu karticu, imam danas Amerike, nimate to. Kažite mi, što da radim? Zakaj ste me zajedno zajklicali? Zaradi tega, ker ste vdaje v živo tukaj špela, lahko me vprašate kakršno koli konkretno vprašanje, da vam pogledam skozi karte. Ja, povejte, kaj vas zanima zdaj v tem trenutku? Mene zanima, ja imam snahu, koja sad treba se poroditi, čeka dvojčeke. Aha. Ima kritičnu trudnoću. Uh-huh. I kako će sve to proći, no, okay. Mali su dvojčeki. Kako bo s dvojčki? Ok, mešam karte, kar lepo se skoncentrirajte, pa me stavite, ko boste začutila, da je čas. Stanite. Ok, super. Halo? Ja, slišam vas. Povejte mi še številko od 1 do 4. Številko od 1 do 4. Ena, no, da vidiva. Takole vam bom povedala. Glejte, zdaj enostavno dejansko ta strah, ki ga vi čutite, zdaj nekje v roku enega meseca je izjemno pomembno, torej ona ve, mora ležati, se mora čuvati. Ampak v roku enega meseca se bojo stvari umirile. Kar se tiče dvojčkov, vse bo ok. Da. Vse bo ok, razumite to, da ne skrte, dejte ji vero, dejte zaupati, dejte enostavno začutiti dvojčke, ki so že tako blizu. Ne, ja sem dvojček tudi, ali mene veseli, samo se skrbim za nju, ker ima strašno visok plak in stalno je v bolnici. Ja, ampak to bo zdaj v roku enega meseca rešeno. Ok, zdaj je še tako, kot je, ampak z njo bo vse ok. Pomembno je pa za vas, da to verjamete in da čutite, da je z njo vse v redu. To je najbolj pomembno in vse bo ok. Okay? Imam jedno še vprašanje. Mislim, da lahko samo eno... Kaj imate? Eno vprašanje, gospa. Eno vprašanje, lahko me pa po oddaji pokličete, prav. Eno vprašanje vsak v studio. Tako da hvala vam lepa za klic, držite se, ja, prav, pa veliko sreče zdaj, ko vas čaka takoliko novo obdobje. Prav, sreče, pa nasvidenje, adijo, čau, čau. Ja, res je, dragi moji, lejte, urica se odšteva, 11 minut je samo še na voljo, da naročite za pesnico Mukaid, torej 17 je še v tem trenutku. 01-589-6636. Pa je tista telefonska številka, kamor lahko zdaj pokličete in v teh 10 minutah jih boste dobili znižane. Torej 13,5 evra. Res lepo čudovito darilo, izjemno sem hvaležna, da lahko to dejansko, oziroma da vam to lahko predstavim teko moje oddaje, kajti po koncu oddaje cena ne bo več znižana, bo normalna, tako da dovolite si. Dovolite podariti nekaj sebi, dovolite podariti nekaj nekomu, torej to je naše darilo, darilo kozmike za vas, ker si zaslužite, ker na vsake toliko potrebno se je pocrkljati, potrebno je nekako na nek način seveda pomagati, dati neko vero, neko upanje in ja, vsak evro šteje v današnjem času, vemo, kako je to težko, tako da resnično si želim, da vsi morda, ki si ne morete vedno privoščiti, to lahko izkoristite v tem trenutku. 13,5 evra, 25% je znižana, le teh nekaj minut, ki jih seveda imamo do konca oddaje, pomaga torej ohraniti tisto notranjo moč in pa mir. Mir v duši. Kaj je lepšega, kot da si popolnoma miren, sprejmeš brezpogojno situacijo, svoje življenje in veste, takrat, ko si v takem stanju, se vsa energija sprosti. V telesu tečejo vsi energijski pretoki in kar je najbolj pomembno, tudi za vas, za vašo družino, za dom, v katerem bivate, ko boste bili v temu stebru, torej, ko boste začutili noge pod svojimi nogami, bili hkrati povezani z absolutnim, verjemite mi, da postopno se bodo začeli seveda spreminjati tudi odnosi okoli vas. Torej, nekje je potrebno začeti. In vsak izmed nas vedno potrebuje energijsko podporo. Tudi jaz sama.
In seveda so čudoviti kristali. V tem trenutku mi izražijo sporočajo, da je na voljo le še 13 zapestnic. Jaz vem, da teh 13 zapestnic bo prišlo v roke tistim, ki vam je to tudi namenjeno. Je tukaj tudi pravzaprav neka povezava, ki jo jaz čutim z vsakim, ki bo zapestnico dobil v svoje roke. Se bodo mogoče tudi neki vzorci pretrgali, torej govorimo tudi o neki karmi, je nek višji namen, nek višji razlog, kaj oziroma na kakšno pot vas bo ta zapestnica tekom življenja peljala. Imejte jo pri sebi. Lejte, ni nujno, da jo imate vedno na roki. Nosite jo v žepu. Dejte jo zvečer imeti nekje na nočni omarici. Dejte jo pod polštar. Kar je pa najbolj pomembno, ko boste morda imeli kakšno težko izkušnjo s človekom ali ko bo na površju prišla jeza, žalost, takrat bo ta zapestnica marsikaj tudi pravzaprav neutralizirala, potegnila nase. In izjemno pomembno je, da jo zvečer očistite. Torej, nič drugega ni potrebno storiti, kot to, da jo date pod tekočo vodo. In potem enostavno, spet lahko tudi naredite nek postopek, da jo primete v roke, se dotaknete svojega srca in potem samo čutite, kako teče ta energijski pretok. To je res izjemno pomembno. Začutite to zapestnico. Bolj, ko jo boste začutili, bolj, ko boste pravzaprav tudi svoje srce potem odprli, boste videli, kako se bojo morda neke zadeve začele spreminjati in predvsem, kar je najbolj pomembno. Kaj kar ni za vaše najvišje dobro v vašem življenju, se lahko začne spreminjati. Zdaj, a ste pripravljeni na te korake? Ste dejansko pripravljeni sprejeti odgovorno za svoje življenje? Če ste in če zapestnico začutite, torej govorimo iz srca, potem je tukaj nek razlog, nek vzgib. Dovolite si, karkoli se odločite, je pravilno, da se razumemo. A veste, torej vi ste odgovorni za vse, tako kot sem jaz, za moje besede, za vse, kar počnem. Ampak želim vam povedati, da včasih, ko nam intuicija nekaj govori, ko imamo nek notranji vzgib, takrat je tukaj nekaj v ozadju. Tudi če morda mi ne vemo, tudi če naši možgani morda ne zaznavajo, to ne pomeni, da ni. A ne, lahko si predstavljamo več nadstropij in če mi živimo v pritličju, to ne pomeni, da višja nadstropja ne obstajajo. Samo mi poznamo, samo nek del, energija pa deluje. Energija pa teče. Tako nadaljavo, res to je nek fenomen, kjer enostavno jaz pravim, da beseda za energijo ne obstaja. Ne morem tega opisati. To je potrebno samo občutiti, začutiti. In ko enkrat imaš izkušnjo, ko začutiš, takrat imaš spoznanje, takrat veš, takrat ne rabiš nič več prebrati, slišati, ker imaš ti svojo izkušnjo. In jaz si želim, da si vi naberete svojo lastno izkušnjo. Kaj ti? Le izkušnje so tiste, ki v življenju štejejo. Dovolite si. In včasih je potrebno skočiti. Tudi, če skočiš v neznano. In ravno tisto neznano lahko odpre popolnoma nova vrata, za katera sploh ne vemo, da so do tega trenutka obstajala. Moramo biti pogumni. Moramo biti drzni. Tako, le še 5 minut je za naročilo zapestnic. Mi izražije sporočajo 01-589-6636. Pa je tista telefonska številka, torej na voljo so še tiste zadnje zapestnice, ki bodo prišle v roke vam, dragi moji, ki so vam tudi namenjene. Prepričana sem, da to začutite, torej in lahko seveda tudi tisti, ki boste podarili, komu to zadarilo. Dajte to iz srca. Dajte pokazati, da si upate biti to, kar ste, da si upate biti drugačni, da ste unikatni, izrazite svoje mnenje, ne vam pomaga tukaj pri grlu, grlena čakra, kjer se dejansko izražate, koliko je bilo enih besed, ki ste jih potlačali, koliko tukaj v prsih čutite neko tesnobo, neko žalost, kaj vas v tem trenutku najbolj boli. Dajmo se tega lotati, ozaveščati, ozdravljati sami sebe, to je najbolj pomembno. Pustimo vse skupaj, sosede, ljudi, kaj ima kdo zapovedati, ampak začnimo pospravljati pred svojim pragom. In ko pozdravimo sebe, smo na splošno koristni za družbo. Vedno pa, ko dejansko se soočamo z neko svojo največjo bolečino, tudi morda, ko vas bom kdaj med prihodnjimi oddajami vodila skozi 4 faze rojevanja, kakšne travme vse smo doživeli že takrat, kaj dejansko vse nosimo med sabo, v sebi mi ljudje, travme, blokade, ampak verjemite mi, je pot, to se ozavesti, to se potem sprosti in ni več torej, tiste neke sile,
ki dejansko te vleče v določene vzorce. Torej, le še 11 zapesnic je v tem trenutku na voljo, mi sporočajo iz režije. Želim, da to vsi, ki gledate, še enkrat bom povedala, o teh 4 minutah, torej dejansko dobite znižano za 25%, 13,50 evra. Po koncu daje bo cena spet takšna, kot je. Mukait tudi izredno pomaga pri spolni čakri, torej izjemno je pomembno, da spolna čakra, torej te niže čakre, ki nas dejansko prizemljujejo, da imamo to uravnovešeno. Kajti takrat, torej ko govorimo o mehurju, prostati, jajčnikih, rodilih, kakšne težave vse začnejo dejansko nastajati, ko spolna čakra ni v ravnovesju. Zdaj, zakaj ni v ravnovesju? To je morda tema za drugič, to je treba pogledati pri vsakemu posamezniku individualno, ampak nasploh mukait torej podpira to energijsko točko pod popkom, če govorim zdaj o spolni čakri. Izjemno pomembno in dejansko, če imate morda težave na tem področju, je potrebno ozavestiti, pogledati in naj vam mukait pomaga, da dovolj energijske podpore, da dejansko boste šli v neko pravo smer, v neko rešitev težav, ki jih imate. Torej, govorimo, da takrat, ko ima človek nek odnos do svoje bolezni, do, ne vem, partnerja, pomemben je izredno odnos, ki ga goji do določene težave in to je tisto, ki pa potem seveda ustvarja naprej tudi našo karmo. Torej, 01-589-6636 je telefonska številka, kjer seveda dobrodošli. Lahko naročite zapesnico mukait. Počasi se naša oddaja izteka. Izjemno je bila kratka. Še vedno torej, zato imate urico, da dejansko vidite, koliko trenutkov lahko še izkoristite. Drugače pa rada vam bi povedala nekaj. Lejte, torej govorili smo o strahu in pa seveda o ljubezni. Tako kot se je potrebno zavedati, da ko sem jaz v strahu, sem dejansko v nekem krču. Takrat se mi energijski pretok popolnoma zapre. In pomembno je to, da dejansko steče skozi mene ljubezen. Iz režije mi sporočajo, da je na voljo le še 9 zapesnic. Torej, do konca gremo, kolikor se pravzaprav le da, tako da boste prišli na vrsto res tisti, ki morda to začutite, ki vam je namenjeno po zniženi ceni. Darilo za vas, da vas resnično pocrkljamo, da se zavedate, kako pomembni, dragi ste nam in dejansko, da morda na kakršenkoli način tudi koga razveselimo. To je seveda tisto, kar je v življenju največ vredno, to je tisto, kar v življenju seveda tudi največ teje. Odprimo svoje srce in dovolimo si začutiti tudi tisto neko bolečino, rano, ki jo nosimo v sebi, še iz svoje preteklosti, morda tudi torej, v trenutku spočetja, kaj vse se je dogajalo med našo nosečnostjo, med mamo, očetom in tako naprej. Skratka, no, vse to se bomo vrnili tudi v eni izmed mojih prihodnjih oddaj, ko bomo ozaveščali, ko bomo dejansko vse te travme, ki so nastajale v tistem času, ozaveščali in videli boste, kaj vse človek v sebi nosi, kakšna prepričanja goji, ki seveda vedno znova in znova krojijo njegovo življenje tudi naprej. Tako, počasi se od vas poslavljam. Hvala, ker ste bili z mano. Res je šlo izjemno hitro mimo teh pol urice, ampak gledajte konec koncev. Vedno je tako, življenje gre naprej. Jaz vam želim en lep, čudovit dan. Rada vas imam, želim si resnično ta mir v duši, po katerem vsi tako močno hrepenite, da bi ga začutili, da bi se odprli. Povejte vsem, ki jih imate radi, koliko vam pomenijo, naj vam ne bo nihče samoumeven. Predvsem pa bodite prijazni drug do drugega in zavedajte se, vse bo še dobro. Hvala lepa, Špela sem bila z vami, čudovit dan še naprej, srečno in pa kmalu ponovno nasvidenje.